Še do nedavnega je veljalo načelo, če te ni na spletu, ne obstajaš. Danes, ko ima že vsako podjetje svojo spletno stran in poslovno stran na družbenih omrežjih, pa je izziv, kako izstopati iz množice. Podjetja zato nimajo časa in znanja, velike agencije pa ne ustvarjajo vsebine prilagojene naročniku. V digitalni marketinški agenciji Zip Solutions ustvarjamo in dolgoročno gradimo blagovne znamke. Podjetjem pomagamo pri implementaciji strategij hitre rasti in večanju prodaje. Medtem, ko se večje agencije pri svojem delu ne prilagajajo naročnikom, sta nam unikatnost in prilagajanje željam strank zelo pomembni. Pri gradnji blagovnih znamk spodbujamo dolgoročno sodelovanje s podjetji, kar jim pomaga, da hodijo v korak s časom ter ostajajo konkurenčni. Naše ekspertize so med drugim digitalno oglaševanje, ustvarjanje digitalnih marketinških strategij in razvoj spletnih aplikacij, ne glede na branžo naročnika. Med našimi strankami so tudi podjetja Telemach, A1, Agencija za energijo ter Finančna hiša. Connecting experiences. Knowledge. Stories.